je v slovenski kulinariki res zelo pomemben. Mi moramo vedeti, da slovenska hrana je nasplošno zelo topla hrana. Vkus slovenske hrane je res tak pristen, topu, ker mi le izhajamo iz kmečega okolja, to se pozna tudi na naši tradiciji. Še zmeraj kuhari res strmimo, da uporabljamo lokalne surovine, predelujemo stare recepte, obujamo svojo dediščino in mislim, da je med en ključen del, kjer ga moramo uporabljati pri teh receptih, ker so že naše stare mame in babice to uporabljale. Eden izmed krožnikov, ki lahko predstavlja Slovenijo in to našo dediščino, vsebuje dimljeno postrv, ledeni vosek, med, strje ikre, travniška zelišča in jaz hočem, da se vidi lepo, da je na krožniku praktično von, aroma in okus medu, travnika, reke in gozda.